Pred vgradnjo izolacije poševne strehe mora biti ostrešje predhodno pripravljeno. To pomeni izvedbo prezračevalnega prostora pod strešno kritino in namestitev paro prepustne sekundarne kritine. Zračni kanal preprečuje kondenzacijo vlage pod kritino, poleti pa preprečuje pregrevanje podstrešnih prostorov. Izolacija iz steklene volne URSA SF35 je komprimirana v rolah, tako da v fazi skladiščenja in transporta zaseda do 4-krat manj prostora kot po razvitju. Ob odstranitvi zaščitne folije se izolacija v roli ob razvitju dvigne na vgradno debelino. Priporočena skupna debelina toplotne izolacije je med 20 in 30 cm. Debeline izolacij nam narekuje pravilnik o toplotni zaščiti in učinkoviti rabi energije v stavbah, ki velja od leta 2002. Izolacijo, glede na prostor med dvema špirovcema, razrežemo na primerno velike plošče. Pri tem upoštevamo 1 do 2 cm nadmere zaradi boljšega upenjanja in tesnjenja izolacije med špirovci. Vzamemo izolacijsko ploščo in jo vstavimo med špirovce. Na špirovce pritrdimo kovinska obešala in C-profil suhomontažne konstrukcije. Za C-profil vstavimo drugi sloj izolacije. Za zagotavljanje ustrezne toplotne izoliranosti je izredno pomembna debelina izolacije ter natančna namestitev. Na C-profil nato z dvostransko lepilnim trakom nalepimo parno oviro. Ta v določeni meri prepušča zračno vlago, vendar le v količinah, ki niso nevarne za kondenzacijo v izolaciji. Vsi vzdolžni spoji, preboji in priključki na zidove morajo biti izvedeni tesno in biti zalepljeni. Na koncu pritrdimo še mavčno kartonske plošče. Zrak, ki se nahaja med vlakni steklene volne, mora biti suh in mirujoč, kajti le tak je lahko dober toplotni izolator. Vgradnja izolacije URSA je hitra in enostavna, vsi izdelki pa so okolju prijazni ter zdravstveno neoporečni. Prepričani smo, da se boste z izolacijo URSA v vašem domu dobro počutili.